Dragi prijatelji, zadnje čase se mi dogajajo neke stvari v neko smer, ne vem zakaj. Danes sem objavil na Facebooku, da jaz ne rabim družbenih pravil, da jaz točno vem, kako se živi. Jaz ne bom nobenega obil, jaz ne rabim pravil. Jaz ne rabim pravil, pravila oziroma božje zapovedi ali pa zakona, da jaz ne smem ubijati. Jaz vem, da ne smem ubijati, zato ker slišim svojo vest, zato ker mi je mar za človeka. Jaz vem, da ne smem krasti, zato ker vem, v čem je moja sreča. Zavedam se tudi, da če bom želel nekaj imeti, bom mogel za to nekaj narediti. Zavedam se, da vsak živi svoje življenje in vsak je mogel nekaj narediti, da je nekaj dobil. In kdo sem jaz, da bom zašel njemu krast? Če bo kdo posodo, bom vzel, če mi ne bo, bom pa si samo stvaril. Sploh ni problema, ker se tega zavedam, meni na kraj pameti ne pride, da bi ja šel nekomu krast, nekoga ubiti, da nekoga se spraviti z nasiljem, s pištolo, z, kaj pa jaz vem, z nekimi, z verbalnim nasiljem. Toliko sem dal tega skozi, ne orožja, ampak verbalnega nasilja, da ga razumem, zakaj sem to delal. Jaz danes razumem, zakaj sem jaz lagal, zakaj sem sodo, zakaj sem ljudi poniževal. Samo zaradi tega, ker sem hotel sebi dvigniti vrednost. Zakaj sem sebi hotel dvigniti vrednost? Ker sem bil prepričan, da je nimam. Odkot sem jaz bil prepričan, da nimam vrednosti? Ja, starši so delovali tak, da so mi govorili, to moreš, to ne smeš, to lahko, to ne smeš. Tak je prav, za tebe to ni prav. To, kaj sem jaz hotel, ne tega delati, Matjaž, tak je prav. Matjaž, ne tega delati, to lahko. Matjaž, tak ne smeš, tak lahko. In ker jaz nisem smel delati po svoje, sem mislil, da nisem sprejet. Preprosto ko pasol. Ko sem jaz začel tuhtati, ko sem jaz začel raziskovati, pač ker sem prišel neke bolečine, sem začel raziskovati, zakaj je to tak. In pol sem jaz ugotovil, da so starši meni to govorili, ker so tudi njim to govorili. Njim so to govorili, ker so njim govorili, pa njim. Ok, to gre iz roda v rod. Iz roda v rod gre tudi neki sistemi. Oni so živeli v sistemu, kjer so njim govorili, vi boste živeli tak. Če boste vzeli tisto knjižnico, pa knjižico, kaj so imeli, pa podpisali, boste lahko napredovali, ampak samo do sem. Potem boste imeli to, boriti se boste mogli proti temu, to boste lahko, to ne boste smeli. In neki totalitarni sistemi so bili in naši starši so bili vzgojeni v njem, normalno. In ni čudno, da so tak delovali. Jaz sem leta 90 rojen. To je prelomnica v zgodovini človeštva. Zakaj? Ker je iz tega skupnega prišlo na individual, na enega. Zakaj je prišlo iz tega skupnega na enega? Zato, ker nobena skrajnost v naravi ne preživi. Dovolj ljudi se je zbralo, oziroma dovolj ljudi je mislilo isto misel, jaz želim uspet, kaj je z vami, jaz želim uspet. In ker gledajte, kako kolektivna, kolektivna zavest nastane, da več ljudi misli isto misel. In zdaj, če jaz mislim, da je ljubezen edino zdravilo, pa še nekdo, je to že ena kolektivna zavest. In kdorkoli bo šel mimo, ga bomo mi prepričali v to. In to se bo širilo. Isto se je širil socializem, isto se je fašizem, isto se je komunizem, isto se je, kaj pa jaz vem, kaki izmi so še bili, se je vse to širilo. Isto kot požar. Ko ti gledaš gost je samo skupek, seštevek dreves, eno drevo, drugo drevo, tretje, seštevek, ena plus ena, ne plus 10, plus ena, ker ta desetka je tudi sestavljena iz enke. Vsako drevo se stavlja, ko si eno drevo vžgal, če je bilo dovolj veliko, če je dovolj veliko krošnjo imel, da je segalo do drugih dreves, a pa da je padlo na drugo drevo, ko je gorelo, se je tudi druga vžgala, pa tretja je požar se širil iz enega drevesa nazven. Isto se naša kolektivna zavest širi iz enega nazven. Zato, ker ni naravno stanje človeka, da so mi omejeni v nek sistem, to ni preživelo. En človek je začel razmišljati drugače, pa je prepričal drugega, tretjega, petega, desetega. Milijon ljudi je prepričal v drugo in nastavil nov sistem. Danes smo v sistemu individualistov. Mislimo, da nas bo to rešilo. Zakaj to mislimo? Ker živimo kontra tistemu, kaj se je dogajalo, kaj smo bili vzgojeni. In mi vedno imamo želje, tako sem prej rekel, zakaj sem si jaz želel biti, zakaj sem jaz dvigoval svojo vrednost? Ker sem bil prepričan, da je nimam. Torej, iz tistega, da nimam, sem delal zato, da bi imel. Isto se tukaj dogaja. To je samo proces, ker so ljudje bili prepričani, tako kot jaz, od drugih prepričani, da ne morejo sami zrast,
danes delujejo iz tiste bolečine, ne morem, ne morem, ja pa lahko in to jih žene, ja lahko, jaz lahko, jaz lahko, jaz lahko, jaz lahko. In gurajo, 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 uspevajo, vsi so uspešni in srečni, v narekovajih. Ampak vsak, ki prije do nečesa, želi še več, pa še več, pa še več, pa še več. In čisto vsak, ki je prišel do nekega limita, je rekel, glej, pun kurac, imam vsega. Ali ga je družina zapustila, ali je zbolel, ali se je karkoli zgodilo. Od Freddie Mercury film, ko smo gledali, on je imel vso bogatstvo, bolj ga je kurac, on je hotel tisto žensko, da ga ima rada. On je, ko je sedel v tisti sobi, pa je gledal gor, on je naredil vse, kaj je lahko, samo da bi njo dobil nazaj. Čeprav je imel svoje imetje in takrat je videl, da imetje nima veze. Einstein, glejte, genius, 10 delov je, celo življenje je delal v smeri, da bi raziskoval življenje, da bi ekspandiral. Na koncu pa rekel, žal mi je, da nisem več časa preživel z družino. ko je videl na smrtni postelji, pa sini niso prišli k njemu na obisk, en je prišel, žena sploh ni prišla, ona ljubica sploh ni prišla, on je umrl sam in takrat je rekel, žal mi je, da nisem delal več časa z družino. Kar ne pomeni in kaj hoče danes povedati je, da neki sistem, ki ga želi človek ustvariti, ne bo deloval nikoli. Nikoli. Ker enega pravila za vse ne more biti. Einstein je že tudi rekel, imaš ribo pa opico. Pa prije nekdo, ki hoče svoj sistem po svoje, ker taki pa smo ljudje, da hočemo po svoje nekaj narediti, kar ni po naši, začnemo kar tavč po drugem. Ja, to ni prav, to je narobe, to je tisto. In srce me boli. Moram se vrniti na opico pa ribo. In srce me boli, ko vidim, da imaš 4 dediče. To ti ima družino, pa stanovanje, pa vikend, pa avto, pa vse, kaj rabi, dobenega kredita, to ti isto, tretji isto, četrti pa nima nič. In to ti trije, ja ne, meni pripada denar od onega, kaj umr, ti ne boš, glej, tudi če ti nimaš nič, od nas ne boš dobil, srce me boli. Prej ali slej se bo zgodilo, da bo ta oseba, se ji bo kaj zgodilo, ali pa bo ta oseba živela naprej, se vseeno, pa se bo tem štrem kaj zgodilo. In takrat bojo oni, ker nobena skrajnost ne preživi in če ti verjameš v neko nenaravno zadevo, to je imetje, grebatorstvo, ponos, jaz, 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 individualist, če ti verjameš v to, boš prej ali slej prišel, te bo ruknilo. Filmu je že bilo milijon posnetih na to, ko ti dajo misliti. En je War Room, vojna soba, vrhunski film. On je bil poln ponosa, rekel, ti, tebe bo iz najrajši zaprl, ker to zakoni govorijo tako, bla, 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 ne vem kaj. Potem se pa pelje po cesti, pa mu guma pokne, pa se ne zna sam menjati, telefon ima prazen. In glih ta se je mimo pripeljal, šel iz avta, dal dol lajbič, pa mu gumo menjal. In takrat je ne bo postalo jasno, ljudje so pomembni, ne imetje. Nas so prepričali, da je imetje pomembno. Kdo nas je prepričal v to? Tisti, ki ima nekaj od tega. Ravno prej sem razmišljal, zadnjič en fant rekel enemu gospodu, je rekel, pa kaj bom te jaz delal, boli me kurat, če že tako vse naredil. Jaz imam dovolj, da imam travico, malo kadim, igram muziko, jem, športam, pa se družim z ljudmi, pa se imamo fajn. Zakaj bi jaz mogel delati, če vse naredil? Sedaj nisem nor, da bi jaz delal 10 ur na dan za 700 evrov. Če jaz lahko za kilo travice zaslužim, dokud da imam za celi mesec dovolj, vse ne rabim dosti. Imam kitaro, pa ljudi, pa to, vse eno mi je. Potem pa se bo najdel nekdo, ne, to pa je droga. Kdo bo rekel, da je trava droga? Tisti, ki ima nekaj od tega, zakaj ima nekaj od tega? Ker proizvaja zdravila, s katerimi hoče zaslužiti. Trava pa je zastojn, ker v naravi raste. Bog nam jo je dal, človek jo je prepovedal. Hilarious. Trava pa zdravi, ampak ne, ker on hoče imeti svoj dobiček, bo rekel, to je droga. In bo začel tavč po ljudeh. Drugi, ki bo rekel, da tega ne sme delati, je nekdo, ki prodaja neko drugo drogo. Ne, ne, mojo drogo kupi, ker jaz hočem korist od tega. Zakaj sploh hočejo ljudje korist? Spet iz neke bolečine. Ali je to zaradi sistema, ali zato, ker ga starši niso imeli radi, ali ker je šel prehitro iz Ize, ali ker je imel kako bolečino v življenju. In mi, ko smo res napaljeni za nekaj, smo samo iz svoje bolečine. To? Aha, riba pa opica. Malo skačem, zato ker je to tako kompleksna zadeva, v resnici pa tako preprosta. Ko spoznaš sebe, no vsem zdaj povem. Imaš ribo pa opico in nekdo si zmisli sistem, ja v našem sistemu pa pležemo na drevesa. In pol rečeš, ok, opica spleže gor, gre, bravo, car. In danes je tak, recimo knjiga Psi govori o treh razumih, racionalni instinkt,
pa emocijo. Torej, en je full čustven, en deluje, enega je full strah, tretji pa je, ko vse razmišlja, vse razmišlja, vse mora biti popredalčkano, ko v Avstriji, tam še bale zlagajo. To mora biti tako, ja, to mora biti same številke. No, in zdaj smo ravno v času, kjer so pomembne številke, informacije, informacijska doba, ali kako naj temu rečem, družba je sestavljena, ja, tako piše, tako piše, ta piše, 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 tako mora biti, kako si človek zmisli, tako mora biti. To je racionalna družba. Imaš pa nas, ki smo emocijo ali pa instinkti, joj, ne, zakaj jaz ne bi smel živeti po svoje, jaz bi rad drugače živel, pa zakaj moram zdaj splezati na drevo? No, in pol pa imaš drug, in pol, recimo, nekdo, ki je isto racionalist, on uspe v tej družbi, vsi ga bomo, wow. Še tisti, ki to niso, wow, in vsi hrepenijo, tudi jaz bi rad bil tak, pa ne tak kot on, ampak tak sprejet. Jaz mislim, da je on tak sprejet, jaz mislim, da je on tak popularen, jaz mislim, da to njega osrečuje, jaz mislim, da njegov uspeh, njegovo imetje njemu daje srečo, tisto, ki je jaz nimam. Zato pa imamo mi avtoritete, wow, pa kakšna avtoriteta, Če se bomo vikali, se bomo vikali vsi, tudi najmanjšega otroka bomo vikali. Zato ker kdo je, zakaj nekdo, ki je dlje časa na svetu, več vreden kot nekdo, ki je star 20 let? Why? Zakaj? Vsi smo ljudje, vsi gremo srat, vsi jemo makarone, vsi imamo kri. Ko tebi guma crkne, si ti lahko vi, ko bom jaz prišel, pa ti bom znal gumo menjati, bom jo menjal, pa si za mene človek. Če boš ti v neki, če boš zgubil, če boš šel na operacijo, pa boš rabo kri, pa imam jaz kri, pa ti ne živi, ti boš telo, duša, človek, pa človek, kaki vi, pa ti, pa kaj neke, kako spoštovanje, daj nehajte. Spoštovanje pomeni, da ga sprejmeš takega, kot je, ne pa da ga vikaš, pa ga poveličuješ, če je človek, kurac. No, če njega poveličuješ, ti se sebe, daj. To je pomembno. Jaz pa recimo sem v tem sistemu ribica. In pa bo rekli, no, ribice, zdaj pa še ti splezi na drevo, ne gre, tuj, kak si slab, pa daj malo se potrudi, ti si tak, ne, ti si tak nepomemben, ti si nevreden, ti si ne vem kaj. Zdaj pa če v drugi sistem, tam pa je vodni sistem, damo ribico not, ti si pa carica, pa damo opico not, no, kaj zdaj, tam si šef, kaj pa zdaj tu, prvi na vasi v mesto, pa kaj, kaj zdaj, ste videli, ne gre, ljudje se ne moremo primerjati, zato tudi ne moremo imeti skupnega pravila, ki bi ga dal človek, ker enemu je všeč to, en bo rekel, da je vse zvok, en bo rekel, da je vse svetloba, en bo rekel, da je vse gibanje, en bo rekel, da je vse misel, en bo rekel, da je vse ljubezen, en bo rekel, da je vse ne vem kaj. In ne moremo mi dati vseh v isti koš, ne moremo posploševati, ne moremo reči, ti si boljši, ti si slabši, ne moremo. Ti si v tem srečen, ti si v tem srečen, ti si v tem srečen, uživajte. Ampak, da mi pridemo do tega, jaz sem bil dostikrat ribica, jaz sem ribica, ki se v tem sistemu nikoli nisem dobro počutil, pa sem se dokazoval in bolj ko sem se dokazoval, bolj sem mimo sekal. Ko sem jaz bil ribica v tem sistemu, takrat sem rekel, pa pizd, naj gre vse skupaj, kak sem jaz slab, pa sem samega sebe zavračal, pa nisem se imel rad. Zakaj sem to delal? Ja, ker mi je okolje povedalo, ker so bile same opice okoli mene, ja, ti si slab, ti si slab, ti si slab. No. Ko pa sem se jaz umaknil iz tega sistema, preselil se na svoje, šel na potovanje, recimo jaz sem šel na morje za 2 tedna brez denarja, šel sem na ulico sedeti, pa sem pozval ljudi, preselil sem se na svoje, pa sem cele dneve samo vizualiziral, kak je v kakem svetu, v popolnem svetu, kak je, pa kak je v tem svetu, pa samo sem potoval v mislih, pa bla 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 in spoznal neke druge dimenzije in pol sem jaz samega sebe sprejel, Matjaž, ti si nežen, Matjaž, ti si čustven, Matjaž, ti imaš tako odprto srce. Daj to pamet fukjeno stran, da ti moraš biti nekaj, daj to te strahove stran, daj ti tvoje želje stran, ker ti tega ne rabiš, ti si čist neka druga. In ko sem jaz samega sebe sprejel, mi je postalo jasno, tudi v tem sistemu, ja, jaz pač ne imel tega, pa ne imel tega, pa ne imel tega, ne imel take slave, ne imel takih uspehov, ne imel onega, ne imel toliko denarja, ne imel tistega, ne imel takega telesa, ne imel onega. Ker jaz sem se trudil imeti tudi tako telo, ki je zdaj popularno. Pa ne morem, jaz sem za 3 mesece fitness, pa znorim, ne da se mi več, ker ne vidim smisla. Meni je smisel, da jaz uživam v športu, toliko pa imam vedno kondicije. In ko sem jaz samega sebe sprejel, sem rekel, ok, opica je pač taka, slon je pač taki, človek je pač taki, drevo je pač tako. Vsak ima pravico, da živi svoje življenje. In dosti ljudi mi isto reče, ko so z mano, oni sami sebe kar sprejmejo. Ja, pač taki sem.
Ker jaz nobenega ne bi sodil, ja, to pa je zdaj slabo, to pa je zdaj dobro. Jaz sem mu povedal, gled, če boš deloval tako, se zna zgoditi to, ali pa to, ali pa to, ali pa to. Zdaj pa ti, ko daš človeku več možnosti, samo vidiš, aha, torej ni res to, kaj so meni povedali. No, da se jaz lahko same sebe, vse to sem povedal, se mi zdi. To, ko sem že stvari povedal, da več ne vem, kaj sem povedal. To, da sem lahko jaz samega sebe sprejel, sem mogel ugotoviti, odkot meni moje frustracije, odkot meni moje želje, odkot meni moja prepričanja, načela, vrednote, strahovi, od nekih ljudi, ki so mi povedali zaradi tega, pa tega, pa tega. Ko sem jaz spoznaval svet, spoznaval, zato dosti ljudi danes govori, ja, šolski sistem je slab, treba ga spremeniti. Je povedal, na kak način ga bo spremenil? Jaz recimo bi ga spremenil na tak način, vse naj ostane isto, samo ocene si pa naj ljudje, da, učenci dajo sami, samo to, nič druga. Pa si bodo dali petke, trojke, enke, vseeno mi je, kaj si bodo dali, ker če jaz ne bi hodil v šolo, ne bi imel takega splošnega znanja o svetu. Geografija je zelo pomembna, kemija je zelo pomembna, matematika, jeziki, vse je zelo pomembno, kemija. Če ne bi jaz imel vsega tega znanja, jaz danes ne bi mogel razumeti življenja, kot ga razumem. Šola je super, zelo super. Mogoče samo sistem je nastavljen na način, da ima nekdo korist od tega. In šolo ni nič narobe, treba je v šolo hoditi, narediti si zanimivo, in posebej zaposlovati ljudi, ki so primerni. Ker ko imaš ti enega otroka z dosti energije, bo učitelj, ki ga ne razume, rekel, to je hiperaktiv, dajte ga psihologu. Se ne vem, če sem to te video povedal, vseeno. Pa imaš enega, ki je introvertiran, bo rekel, dajte ga psihiatru, čeprav ima on ful domišljen, je umetnik. Če bi vsak sebe poznal, bi vsak delal to, kaj rad dela, in naenkrat bi vsi imeli vse poklice še vedno, ampak vsak bi z veseljem opravljal in hitreje bi rasli, ne bi dajali takem rasli, ne da bi se proizvodnja širila, ampak detajli, da se širi v smer človeka, ne v smer dobička, da se ne fojtra strahu, ampak da se fojtra užitek. In dostikrat ljudje zamenjujejo užitek z obratno od frustracije. Jaz sem vedno mislil, da je, ja, zakon pa jaz uspešen, pa to moj užitek, ja, dosežek. Pa ni. Moj največji užitek je takrat, ko jaz vidim solzo v očeh drugega človeka, ko vidim, ki je ganjen, ko vidim nasmeh na drugem človeku, ko vidim življenje samo, ko vidim sebe v ogledalu. Pa to ni noben uspeh, jaz sem takrat srečen, miren, svoboden. Ko pa nekaj dosežem, pa je samo moj ponos, ja, jaz sem dosegel. Zakaj sem dosegel? Ker sem mislil, da nekaj moram doseči. Zakaj sem mislil, da nekaj moram doseči? Ker nekaj nisem dal. Torej, dragi prijatelji, bistvo tega videa je, da družba nikoli, nikoli ne bo popolna. Nikoli ne bo takšna, da bo ugajala vsem. Zato vas pozivam, delajte, kaj hočete, to je samo moj poziv. Ne verjeti pravilom družbe, ne verjeti nekim, jo, tak se moraš obleči, kaj nekaj. Če se bo najdel kdo v vašem življenju, ki bo drugačen od vseh, sprejmite ga. Če ga ne morete sprejeti, je to vaša težava, pa ne zaradi njega, ampak da sebe ne morete sprejeti, da hočete ugajati. Sprejmite sebe, odločite se za sebe, spoznajte sebe, delajte na sebi. Iščite življenje, iščite Boga, da boste začeli razumeti, kako sebe dojemati, kako sebe sprejemati, ker takrat ne bo več tistih potreb, želje že dosti krat danes prerastejo potrebe, ne bo več tistih dokazovanj, ne bo vam treba biti bolan, ne bo vam treba se dokazovati, ne bo vam treba trpeti, ker ni treba. Mi mislimo, da smo nesmrtni. Pa bomo ugajali, ja, za lepoto treba potrpeti, pa bomo ugajali, pa trpeli zraven, doma bomo celi, nas bo križ bolel, pa nekaj, pa bomo se tabletno želeli, pa lepo oblekli, sploh danes, ko gledam punce, ko ima tudi neke majice, tako da vse vun gleda, jo, pa ne rabiš, niti treba, sprejeta si, radite, mamo, ne rabiš. Drugo je, ko ti uživaš v tem, samo tega ne narediš, ko je -3, to narediš, ko je +30. Ko pa ljudje hočejo ugajati, pa delajo neumne stvari, ko si misliš, pa zakaj? Zakaj? No, meni je tako vseeno, kaj kdo dela. Bolje me sprejmem, kaj kdo dela. Zato, ker sprejmem tudi pri sebi. In kaj vam hočem danes povedati, dragi prijatelji, je le to, spoznajte se, sprejmite se, vedite, da to, kaj verjamete, to, kaj vidite, to, kaj mislite, da je res,
Če vam to povzroča trpljenje, nehajte verjeti temu. Tisto, kar vam povzroča svobodo, pa mirnost. Torej, ta mirnost pomeni, da ti sprejmeš. Ko vidiš junkija, ga sprejmeš, ja se razumem. Ko vidiš pedofila, ga razumeš, pa mu greš pomagati. To je tisto, ko mu odpreš srce, pa se z njim pogovarjaš, ne tako pizati mater, ampak kaj se pa v tvojem življenju zgodilo, da ti moraš druge ljudi uničevati? Kaj se pa v tvojem življenju, junkija, zgodilo, da moraš ti se zadovoljiti z nekimi stvarmi? In zamislite si, da začneš tako se pogovarjati z ljudmi, ker še ena zadeva je, mi danes z kaznijo učimo. Če jaz poznam rdečo barvo, pa si želim spoznati, pa mi pa hočemo ljudem predstaviti pisane barve, mi jim ne bomo mogli pokazati rdeče barve samo z rdečo barvo, mogli bomo pokazati še druge barve, mogoče rumeno, zeleno, modro, belo, ne vem kakšne vse, da bo on videl, kaj je. Kaj pa mi danes delamo? No, zdaj pa rdečo zamenjamo z nasiljem. Mi smo nasilni, človek je nasilen in mi z nasiljem na njega pritiskamo. Želimo pa od njega doživeti nekaj čisto drugega. In ne moreš ti z rdečo barvo rdeče spremeniti v nekaj drugega. Moraš nekaj drugega dati. Ne moreš ti z... Če on krado, mu vse bek pobrat. Če on ubijal, ga ubit. Če on nekoga zaprl v klet, njega zaprit. Če on ne vem kaj delal od njega, njemu isto dati. Zob za zob, oko za oko ali kaj gre to. Ne gre. Ti mu moraš pokazati tisto, kaj si ti želiš, da od njega dobiš. Če ti želiš od človeka, od ljudi ljubezen, jim kaži ljubezen. Ne na jih obsojaj, ne na jih kaznuj, ne na jih ne vem kaj ponižuj, poveličuj. Ne, če ti želiš, da tebe vidijo enakovrednega vsem ostalim, bodi tudi ti takšen. Vidi vse ljudi enakovredne tebi. In takrat, ko boš ti, ker to se mi dosti krat dogaja, ko jaz prijem v kakšno družbo, kjer so uspešni, dobro, tisti res uspešni podjetniki so tako vsi normalni. So srečni ljudje, so svobodni ljudje, so mirni ljudje. Ampak imaš pa tiste vmes, ko so neki kao frajeri, pa pičijo, pa. Ko jaz prijem vmes, ni noben taki. Ker jaz začnem govoriti o seksu, jaz se začnem zabavati, jaz govorim o življenju, jaz nisem tam, da bi, joj, gospod, kaj pa, joj, vi ste pa tak, čisto vsi sredi. Jaz imam izkušnjo tega, ko sem živel eno leto, kako dolgo že snemam, to bo ena daljših video, se bo končal. Jaz imam izkušnjo, ko sem živel v narekovajih, podnom družbe, pa vrhom družbe. Jaz sem živel eno leto v tej smetani. Jaz so vsi normalni. Jaz sem živel eno leto v podno družbe, pač tistem res najnižjem delavskem razredu, pa tam so tudi vsi normalni. Problem je bil samo v meni, ker sem njim rekel, ja, ti ste podn, vi ste pa smetana. Pa kaka smetana, kaki podn? Ko sem jaz rekel, ok, vi ste ljudje, pa vi ste ljudje, tu vsi smo ljudje. In sem se jaz naenkrat spremenil. Zdaj pa končal. Dragi prijatelji, ljubite sebe, sprejmite svojo preteklost, sprejmite svoje starše, najbolj pomembno, sprejmite družbo, sprejmite naravo, prej ko boste sprejeli, da je tak, kak je, da vi mogoče niste opica, da ste riba, da vi niste riba, ampak ste slon, da ste ne vem kaj, da vsak je individum, vsak je poseben, prej ko boste sprejeli, da ste vi posebni. To je zelo pomembna razlika. Dosti krat nas učijo ti uspešneži, bodi drugačen od ostalih. Ne bodi drugačen, bodi sam svoj, bodi to, kaj si ti. Ampak in ko si ti, dosti ljudi govori, ja, ta individualizem ubija sočutje pa človečnost. Ni res, ni res. Ko sem jaz sebe spoznal, ko sem jaz sebe sprejel, sem začel sprejemati okolje. Ko sem jaz sebe začel ljubiti, sem začel ljubiti vse ostale. Ko sem jaz začel razumeti sebe, sem začel razumeti vse ostale. Ko sem začel dobro delati sebi, sem začel dobro delati vsem ostalim in naravi. Tako da eno je individualizem, eno pa je jaz, tisti višji jaz, tisti zase, v knjigi Odloči se zase, ki je eno z vsem. Dragi prijatelji, hvala, da me poslušate. Lepo se imejte, se vidimo.